Bravo. Oliver Dunn. Cine? E cu strejan? Ma, dai-mi e încă puțin. Kaj stol karno vipavi? Že tista pupa prej je imela veliko krat na dan zaprto. Ta novi smrkovec isto počinja. Očitno je tudi razlog isti, da zapira, ne? Kaj mislite? Ja, kaj neki. Pupa je prej imela poročenega pritiskača, ta drugi pa zdaj ima isto delo z eno poročeno. Zakaj bi drhač jemu sred delovnega dneva zaprto? Ja, zdaj pa vprašanje. A bi za to delo, ki sigurno ni v opisu deli nalog magistru farmacije, moral dobiti beneficiran staž, ali bi pa morali od plače trgati? Tega zdaj se še ne da reči, tako ne vemo, kjero servisira. Ma za Suzana je pa jasno, da za Roberta Furlana zasluži beneficiran staž. Ma, bi vzel od plače, glede na to, da se je parkiralo v tajkunsko familijo. Je bi se pa lahko malo zase brigal. Prav res. In glede na to, da je javna lekarna pomagala pri tej odlični poslovni potezi, bi lahko tudi občina dobila kako provizijo. Točno. Pej, tudi ta lekarna bi lahko kaj prispeval, da bi se pločnike naredila okoli vrca, ne? Res je. Ja, to bi bilo prav. Ja, to je tako.